Ampak ni zanimivo. Danes toliko govorimo o elektromobilnosti, v resnici so bili pa že prvi avtomobili več kot 100 let nazaj na elektriko. Pa tukaj v Postojnski jami 64 let že vozijo električni vlakci. Nas imamo vse na elektriko, kolesa, gospodinjske aparate, ne vem, kaj bi še lahko naštel. Ta zadnji so pa avtomobili. Tole je pa čisto nova lokomotiva. Vas zanima, kakšen stroj je tole? 8 ton. Vse skupaj je pa precej več, kajti lokomotiva vlači 15 vagonov, vsak vagon ima 750 kg, tako da lahko zračunate, koliko rata vse to skupaj. Z novimi baterijami imamo veliko več kapacitete kot prej, tako da naredimo dosti več voženj, načeloma nekje vsaj 25 voženj z enim polnjenjem, 100 km je tisti nekje minimum. Polnimo pa baterije, se pravi v bistvu čez noč. Nekje približen čas je 7 ur in pol. Imamo 40 celic, vsaka po 2 volta, dejansko 2,2, ampak se pravi skupaj tvori 80 voltov. In to vse skupaj tehta 3 tone? 3 tone, tako je, ja. Kapaciteta je 1150 ampere-ur. To je približno 10-krat več kot par avto. Ja. Svinčena baterija, zato ker mi potrebujemo veliko teže, ker rabimo ustvariti dovolj trenja, da premagamo pač vse te zdrse. Dejansko zdrsavajo kolesa na vlaku. Tako. Ja, motor ima 20 kW, sicer nekoliko se sliši malo, ampak preko reduktorja mi razvijamo to, kar potrebujemo za naše razmere. Sicer vozimo 10 km/h, 15 km je največja zmogljivost, ampak s turisti mi vozimo 10 km/h. Zakaj so ti naši vlakci unikatni? Prva zadeva, vozimo skozi jamo, tudi mi smo tako ali tako poznani dejansko po kapnikih in po vlakih, brez tega Postojnske jame ni. Smo ohranili še to obliko in tudi barve naših starih lokomotiv, zato da nekje, se pravi, peljemo to tradicijo naprej. Tu je 6 vlakov, tu je edinih 6 vlakov na svetu takih kot takih. Ker mi imamo pač, se pravi, tako ali drugače svoje zakonitosti, jama je na nekaterih mestih zelo ozka in smo morali to, se pravi, te dolžino, širino prilagoditi našim voznim razmeram. Ja, zdaj sem kar dosti bolj zadovoljen, kar raje pridem delati. Sicer tudi prej sploh ni bilo problema, ampak z vsemi temi novostmi, recimo, da imamo zaprto kabino, bi zelo dobro došlo, sedimo naprej obrnjeni, tako da nismo cel dan tako v bistvu pravokotno na smer vožnje, nas več ne boli vrat. Ogrevana kabina, kamero imamo, novost v primerjavi s prejšnjimi vlaki, budnik. Na 10 sekund se nam vklopi budnik, se pravi dobi alarm in v 4 sekundi ga moraš pritisniti, v nasprotnem primeru se lokomotiva ustavi, pač to je neko varnostna mera. Zelo dobra novost je to, da nimamo več peska za posipanje tirov, ki smo ga rabili prej v starih lokomotivah. Zakaj? Lokomotiva nova ima 2 toni več, s tem smo ustvarili dovolj pritiska oziroma trenja na progo. Če to pomeni, da če si se hotel voziti v klanec, si mogel imeti dejansko pesek na progi? Pesek si imel, pač v eni kantici smo imeli ob sebi, si imel pesek, v lokomotivi je bila izrezana luknja, skodelica kot za kavo, pesek si zajel in ko si seveda začutil, da drsi si nekoliko posul, enkrat mogoče samo eno žličko, drugič pa pač nekoliko več in si pač tako prišel iz jame. Ti vlaki bojo zdržali sam moj delovni čas definitivno in tudi še tiste, ki bojo prišli za mano. Ok, zdaj gre pa zares. Zdaj imamo pa 2 potnika gor. Sta pripravljena, jaz pa tudi. Akcija! Ker malo preveč pospešil mogoče. Takoj grem že 10. Ker grozen je, včasih je kar tema pred tabo in sploh ne vidiš, kam se peleš. Evo, zdaj ga do konca tišim. Pa grem 11,5. Ker noro počutek peljati vlak v jami. Joj, ta malo, ko bo tole videl, me bo zadal. A ti, zakaj mi nisi samo vzel? V glavnem, zdaj le peljem približno 20 ton. Ful so naredili napredek zdaj s tem novim vlakcem, ker je ful udobno za voznika. 20 kW pa se takole suvereno premika tule noter. Zdaj pa že obvladam, tako da vem, kje imam lahko naslednjo službo. Sam še šraufat bom mogel znati tole, tega pa ne znam še. Kako je lepa ta naša jama, ej. In takole iz sedeža v prvi vrsti še nisem videl. Tukaj mi piše, da imam še 77% baterije, tako da se lahko še kar veliko časa jaz tukaj vozim po mojem po teli jami. Kakšnega
kapnike butno, zato pa nimam zavarovanja sklenjenega. Tako da ja, elektromobilnost, tudi v jamah, ne? Tudi tukaj noter je na elektriko, ampak jaz mislim, da če pa kje mora pa tukaj noter biti. Sploh si ne predstavljam, kako je to čas izgleda, ko so se vozili na benzin. To je mogel smrdeti. Pa vse te saje po kapnikih, pa tako naprej. Ne, pač ne gre to skozi. Da priznam, da me je bilo malo strah, ker je bila čista tema, ful je šel hiter, celih 14,8 na uro in nisem dobro videl, kje sem, ne. Ampak okej, se bo. Vse je v redu. Evo, pa ročna, za vsak slučaj. Dobro, jaz upam, da sem dobro to zrihtal. No, noro! Postojnska jama se je že odprla za radovedne obiskovalce, prav tako prekrasen predjamski grad, če iščete idejo za izlet.